Dobro jutro. Evo, takle zgleda. Ura je 5. Smučat gremo. Trening imamo na Rotlju od 7 do 9. Tisti, ko še ne veste, kako zgleda naša jutranja rutina, boste to zvedeli pa zdaj. Ura je 15 čez 5, gremo zdaj s kombijom po prvega otroka, se pravi v Šmarju štartam. Po Nika, potem se pa skupaj z Nikom odpravimo v ponavadi v Šentjur, ker pobereva Jana. Ampak Jan danes ne gre, tako greva kar direkt v Celje, iz Celja kar direkt po avtocesti. V Teparje, po gospodiča Prosenaka. In še vse ostale po poti pobereva in pičimo kar na Roglo. Na Roglo pridemo nekje, ko bi rekla, enih 20 do 7, tako da me čaka kar enih lepe debela ura vožnje. Seveda, ker je naša tako velika, da bote razumeli, Nenci gre pa po stari cesti do Rogle. Torej on štarta ponovali tudi v Celju, ampak danes mu ni potrebno, zato gre kar Vojnik potem do stari cesti, pravi Frankolovo. Stranice, pa zdaj reče piči gor, tako da se nekaj isto dobimo na Rogli oziroma še prej na kavi. Evo, prvi gospodič je že tukaj. Ura je 10 do 5, 10 do 6. Z Nikom sva zdaj prišla v Celje, še pol ostali del ekipe. Evo, ekipo v Celje smo pobrali, zdaj gremo pa še po gospodiča Prosenaka, potem pa pičemo na Roglo. Na Jure. Roglo! Evo, gospod Prosenak je prišel z nami še. Evo, ekipa pripravljala še zadnji vzpon na Roglo. Ne, gospodična? Slečte se. Evo, z Necom zdaj potujeva na kavo. Kava! Kava! Tri in pol ljubca. Mislim, da pijem pa kakao, ker je še premlada. Ja. Ker vem, kaj je zdravo. Evo, najljubša pesem Alpske šole, sploh kot Nika Savinca. Ajde, da vam zapleši. Prosim, tak. Zapleši. Evo, gajči. Sam ljuta i lepoj da se smiješ. Sviđa se zlo, sviđa se zlo. To je drugače tajna pjesa, bojnik. Ja ne želim to, ja ne želim to. I poljubca hoću i ja. Evo, zdaj pa še zadnji vzpon na Roglo. Ne, Filip? V glavnem, podelali smo vse, kavico smo uspeli, v pekarni smo se ostavili, zdaj še hitro pojemo. Ura je 6:30, tako da enih 15 minut, če imamo do vrha Rogle. In potem začnemo trening. Ja. Trening! Potem pa v šolo, ne? Ja. Ne. Kdo gre v šolo, roke gor? Jaz! Potem po treningu, da se rešujemo. Ja, po treningu, absolutno. Znala, tisto noč bi raje spala,
steknem na vsak sebi. Kikiriki, dobro jutro! Čista jeba, to je čista jeba, osigrati čisto blizu, a tak daleč od vsega. Čista jeba, to je čista jeba. Evo, zdaj se peljemo gor po jasi. Takole spravimo do vrha gor, postavimo z Nejcem progo za naše šampione. Tako da ura je zdaj 5 do 7 nekje, lečnica že dela. Ostale ekipe tudi že postavljajo. Tako da to je to, evo. To je naša pot, naša rutina do Rogle. Začne se res nekaj do 5. Dolina pridemo okrog 10 ure, ampak kader, zdaj da to res veselje, tako da. Evo, gospod Bogi že postavlja, dobro jutro. Tudi Oto Špiler je z nami. Dobro jutro. Bote kaj povedali za mojo kamero, gospod Oto? To pa res, ja, brez oblačka. Evo, hvala lepa za ogled. Tako zgleda še enkrat na. Mi se bomo zdaj pripravili na začetek treninga in to je to.